Drage moje gledalke in gledalci, lep in zanimiv večer vam želim. Verjetno se vsi strinjamo, da so odnosi medčloveški, medgeneracijski, partnerski, starševski, prijateljski, ljubezenski naš največji izziv. Ponavadi traja dolgo, da zapopademo in ponotranjimo misel, da je najpomembnejši izmed vseh odnosov odnos nas samih do sebe. Velikokrat pozabimo nanj, tudi zaradi tega, ker je pobarvan z negativnimi predsodki, da gre za nečimrnost. A doživljanje sebe je proces, ki se začne v rani mladosti in je potem od njega odvisno vse, kako potem v življenju funkcioniramo, kaj in kako mislimo, razmišljamo, kako se odločamo. In ko se prvič zavemo sebe, se začnemo takoj primerjati in vrednotiti. Če takrat, ko smo majhni, ko se to zgodi, nimamo podpore in varnega zavetja, se v tem čustvenem obdobju zataknemo. Sidrimo se v vrednostnih sodbah drugih. Nimamo moči, da bi ovrednotili sebe, da bi se spoznali in slišali. In če ne slišimo in vidimo sebe, ne moremo zares videti in slišati drugih. Moja pot do sebe je trajala pol stoletja. Tudi Tatjanina pot je trajala desetletja. A Grča, kot je, ni dala miru. Ni se zadovoljila s povprečnim, površnim, vsesplošno sprejetim. Upala se je postaviti zase, čeprav so jo rinili v predal histerične ženske, ki jo dajejo hormoni. Vam je to znano? Prisluhnila je klicu. Kdo jo je klical? Dobrodošla, Tatjana, Grča, uspešna podjetnica, pisateljica, zdravilka in raziskovalka življenja, poznavalka tesnobe in ljubiteljica knjig. Živjo, dobrodošla! Pozdravljena, Zvezdana, lepo te je spet videti. Hvala ti. Izvoli. Hvala. Tatjana, zelo sem vesela, da si tukaj z mano. A si občutljiva, ker sem te, mislim, ti se pišeš Grča. Ja. In tako se mi je zazdelo, ko sem razmišljala o tebi včeraj snoči, mislim, ti si res prava Grča, ti se ne daš, veš, ampak v tem dobrem pomenu. A ti kaj verjameš v to, da v bistvu ime in priimek na nek način dobimo, ali pa da se mogoče nam ga kdaj kdo drug pošle? Ja, jaz mislim, da v življenju sploh ni naključij, no? Da vse pride z nekim namenom. In ja, nekako se res trudim biti Grča, pa ne se predati, čeprav to pomeni, da si vseeno ranljiv, pa vseeno občutljiv, ampak rineš naprej, no. Tako da ja, v redu, v redu. Se Grča je v bistvu en tak zelo velik simbol, to je v bistvu rana, ki je otrdela, ampak iz nje včasih iz takih Grč zraste čisto novo drevo, a ni tako? Tako je, ker jaz skozi opevam v svojih knjigah, da v naši ranljivosti je naša največja moč. Sicer je težko do nje prideti, ampak točno tako je, ne? Ja, ti si, v bistvu si ti meni poslala sporočilo, da sva se midve sploh spoznale, so bile pisma, tvoja ljubezenska pisma, meni so tvoje knjige, ne? In ti si napisala že prvo knjigo Skodelica življenja in zdaj drugo Vrč ljubezni. Tako je. In jaz sem pri tebe že se s tabo pogovarjala pri Skodelici življenja in se spomnim, da je to izjemna knjiga o tesnobi, kjer si opisovala to svojo pot, kako si se lotila tesnobe, teh občutkov, izjemno radodarna z informacijami in tako, ampak se mi je zdelo, pa ti takrat tega nisem upala povedati, da je premalo tebe v njej, ne? No, zdaj s tole knjigo Vrč ljubezni si pa se ti postavila v središče svoje zgodbe,
Kar se meni zdi prav, ker če pišeš knjigo, moraš biti iskren, odkrit, drugače pa, mislim, če se skrivaš ves čas za drugimi in za drugimi znanji in drugimi izkušnjami, v bistvu nisi tako avtentičen. Ampak najprej te bom vprašala, kaj imaš ti s temi vrči in skorelicami? Ja, res ne vem. V bistvu jaz sem začutila v bistvu en velik klic te svoje preizkušnje, tako kot si omenila, tesnobo, zdaj travmo, ki je seveda, to so bile korenine moje tesnobe, deliti s svetom. In ko grem v to svoje poslanstvo, ko grem v ta moj dušni namen, v bistvu te naslovi kar pridajo. No? Kar pridajo, tako da ne vem, zdaj se mi zdi pa tako simpatično, da so te pač moje živali, ki jih sama rišem, pa pol te razne skodelice, vrči in tako naprej. Tako da glede na to, da je teh posod še velik, ne bom lahko še veliko pisala, ne bi pa več tako težkih preizkušenj, bi kaj lažjega. Ti si, pa to je zanimivo, kaj pa bo naslednja knjiga Kozarec? Ja, bomo videli. Poln Tatjane. Ja, tako. Ti si v bistvu zelo zanimivo pot imaš, ne? Ti si podjetnica, ne? Mislim, prihajaš ene gradbene firme, kjer so strukture jasne, to je moški poklic. Mislim, da si tudi kot ženska v manjšini, ne? Ja, edina. Edina? 3 sinove imaš, tako kot jaz. Tako je. Pote, jaz čisto dobro razumem. Ja, vem. In tudi našla sem se v tvoji knjigi, mislim, tako da hvala ti. Ker v tem svetu pa kljub samo ni tako zelo preprosto funkcionirati. A je to bil tebi izziv, oziroma kako se je to sploh zgodilo? Zakaj nisi dala miru in bila lepo pospravljena v tole škatlo, pridna žena, mislim, in sprejela te svoje vloge, kakršnakoli že je. Zakaj? Kaj misliš? Mislim, ja, moj poklic je nastal spontano, torej jaz sem pač spoznala moža, ki je gradbenik, in to naše podjetništvo ali gradbeništvo v bistvu ni nič drugega kot način preživetja. Pač nekaj moraš početi, da imaš kaj v lonec daš, tako da jaz sem pa od otroštva v bistvu bila sprogramirana tako, da kamorkoli bi me postavil, posod se potrudim do maksimuma in v bistvu me je ta pot veselila, razvila sem, bom rekla, pisarniško podjetje, kaj se vem, skoraj do perfekcionizma. Vedno sem bila močna, nisem se nobenega ustrašila, čeprav je to tipično moški svet, tudi nisem imela nekih slabih izkušenj z moškimi v tej smeri. V bistvu sem bila pa ves čas zelo, zelo ranljiva, ker tudi v tej knjigi se zelo dotikam, da smo ženske, pa kljub vsemu drugače narejene kot moški. Sploh kombinacija materinstva, pa potem podjetništva oziroma katerekoli kariere, se zdaj nima veze, za sodobne ženske ni enostavna. Tako da mene nikoli v življenju nihče ni resno jemal, da sem jaz zelo ranljiva, da imam težave, da imam tesnobo, da imam zdaj recimo posttraumatske simptome. Mene je recimo zelo pošteno povedal moj mož, ko sem ga vprašala, dobro pa ti, a res nikoli nisi resnično razumel vse te moje globine, pa s kom živiš, in je zelo pošteno odgovoril: Tatjana, ko sem jaz tebe gledal, kako ti funkcioniraš, koliko si ti močna, sposobna na vseh področjih, jaz sem mislila, da je to tvoj teater. Da delaš teater. Tako, v bistvu so pa bile stvari zelo globoke. Pri tejle prebojeni travmi sem jaz dejansko bila življenjsko ogrožena, pa še danes v bistvu redko, zelo redko kdo razume, zakaj je šlo. Zato jaz čutim tak klic, pač ta svoja čustva, spoznanja deliti s svetom, zato da bi bilo drugim lažje. Pa da bi ljudje, ki živijo s takimi ljudmi, lažje razumeli, da to niso heci, da gre za zelo, zelo resne stvari, čeprav ni navzven nič videti. Jaz bi z lahkoto bila v tem tiho, še naprej živela tako kot do zdaj, jaz vse znam, jaz vse zmorem. V bistvu sem bila pa tako ranljiva, da sem se naučila delovati močno. In se v bistvu tega zdaj kar težko odvajam, tako, še vedno. Že spet deliš in že spet v bistvu na nek način hočeš pomagati, ne? Ja. Midve se vsebine tvoje knjige ne bova preveč dotikali, ker mislim, to se bojo pa le gledalci morajo potruditi in podoživeti in tudi ponotraniti te tvoje stavke. Ampak v knjigi si radodarna, ti na koncu, mislim, deliš z nami cele obnove knjig, ki se, če se komu navdal brat, Gabor Mateja in tako naprej. Ti si v resnici ena mati zemlja, en močen steber
v bistvu pa, kakor jaz razumem, glede na to, da se s tabo lahko dost identificiram, si bila zelo sama. Ja, tako je. V bistvu imam veliko bazo ljudi okrog sebe, srečno življenje, se pravi moža, otroke, sorodstvo, poslovne skupine, prijatelje, tako naprej. Zavedam se, da je moj telefonski imenik poln ljudi, ki jih lahko pokličem, pa rečem, zdajle sem pa res v zelo slabem stanju in bi prišli pomagati. V resnici so pa te procesi, anksioznosti, potem rahle depresije, ker sem se nehala ukvarjati s knjigami in mi je bilo tako, kot bi mi duša umrla, ker to je moj življenjski namen, zaradi tega sem jaz v bistvu prišla na ta svet. Ne razumejo, niti časa nimajo se s tem ukvarjati in zelo hitro dobiš tiste pavšalne ocene, kaj pa je tebi hudega, se imaš pa ja krasno življenje, zdaj imaš pa še čas zase, pa nehi to skozi neki jambrat, pa kdaj boš pa nehala kopati po sebi, saj imamo drugi tudi probleme, kaj pa tisti, ki imajo raka in tako naprej. In to so stvari, ki sem jih jaz opisovala že v prvi knjigi, da to je nekaj najslabšega, kar lahko rečeš človeku za duševno stisko. Ker že tako se počutiš drugačnega, ne bom rekla nenormalnega, zelo ranljivega, avtomatično pride do refleksa, da bi to skril pred drugimi in tazga človeka se ne nagovarja s pametovanjem, ampak z empatijo. In se ljudje umaknejo, te zapustijo, pa tudi, tako bom rekla, v to svojo podzavest, resnično iti kopati svojo zgodovino, pride do tako globokih odkritij, ko sem jaz prišla, da v bistvu 2-3 leta nazaj sem zvedela pač za to zlorabo, ki je bila temelj moje anksioznosti. To je res samoten proces. In verjetno tudi zelo dolg. Zelo dolg, meni je tako, se pravi, da sem jaz se upala pogledati in sprejeti sebe res pol stoletja. Tako. In zdaj mi živimo v nekem hitrem svetu, instant rešitev, vse je treba hitro, vse je treba na horuk, tukaj se pa svet ustavi, tukaj se pa proces upočasni, ti moraš dan za dnem sprejemati vsa čustvena valovanja, vse nove uvide, ki prihajajo z tebe. V bistvu je zelo težak proces, hkrati pa tudi zelo lep. Recimo, jaz nisem vedela do pred kratkim, da obstajamo ljudje, ki se jim reče visoko empatične osebe. Se pravi, da čutimo več kot povprečni ljudje, jaz tem rečem v plus in v minus, to, kar jaz prejokam, to, kar jaz se veselim in žalostim, je v bistvu težko s tem živeti, hkrati je pa to toliko lepo, da tega ne bi dala nazaj, ampak hitro se pa navlečeš stresa, ker ti bi vsem pomagal, ti vse razumeš, samo sebi ne znaš meje postaviti, kje je pa tisto, ko lahko neka oseba do tukaj lahko gre, naprej pa ne. In ko mi je življenje po prvi knjigi dobesedno razpadlo, čisti kaos je nastal. Popolnoma presenetil, čisti ker kaos. nisi izgledala takrat postavljena do konca življenja. Tako, ker nisem vedela in zato sem želela napisati novo knjigo, še vedno je moja tematika tesnoba, anksioznost. Ampak redko kdo od nas, tesnobčkov, pomisli, da je od spodaj potlačena travma iz otroštva. In to je spregledano tako strani nas, posameznikov, kot stroke, psihoterapevtov, kogarkoli, ker za to je pa res potreben čas, pa tudi neka leta, se mi zdi, da dokler imaš ti majhne otroke in te stvari, nimaš ti niti časa se s tem ukvarjati, pol po 40., 50. letu, pa iz tvojega nezavednega prihajajo določeni spomini, določeni utrinki, hitro ti postane jasno, da tukaj nekaj ni v redu, pol je pa to zelo počasen proces to odkrivati, s tem se soočiti, to sprejeti, kaj šele povedati okolici, ker za njih sem jaz še vedno una močna Tatjana in jaz celo sama, jaz pač vem, da sem celo življenje rahlo tesnobna in verjetno bom do konca življenja tega, v naslednjem upam, da bo boljše. In pol zdaj saj vem, od kje je to. Zdaj se poznam, zdaj poznam svoje korenine in se moram na momente še vedno opomniti, a veš, Tatjana, to je zaradi tega, to je še od takrat, od predšolske dobe. Ker je to zame novo spoznanje in se mi je zdelo prav, da ljudem povem, ponudim to svojo res intimno zgodbo, ni se bilo lahko odločiti za izdajo te knjige, ker vem, da je masa ljudi na istem kot jaz, Se pravi, lahko ti jemlješ antidepresive, lahko hodiš ne vem kam od Poncija do Pilata, dokler v to lastno gnojnico, jaz temu rečem, ne boš pogledal, ne boš vedel svojih korenin. Ti si se dotaknila v bistvu nečesa, kar je v Sloveniji kar sveto, Ja.
družine. Ne? Tako je. In družini, mislim, jaz razumem, da si mi vsi želimo in sanjamo o idealni družini. Ampak to, da skrivamo, da ne živimo v idealnih družinah, mislim, da ustvarja še večje anksioznosti in tesnobe, ker se ne moremo približati temu idealu. In mislim, da se v naših družinah skriva kar nekaj okostnjakov. In zakaj misliš, da si mi tega, zakaj si mi to tako težko priznamo, oziroma drugo vprašanje, jaz vem, da se za nobeno ceno ne bi ločila, samo da bi obdržala družino, ker se mi je zdelo to moj največji uspeh v življenju, če mi to uspe. Ja, pravilno si povedala. Zelo se poistovetim s tem, a ne, jaz lahko čez svojo zgodbo odgovorim na to vprašanje. Se pravi, jaz dejansko lahko povem, na tem zemeljskem življenju je moj največji dosežek moji 3 sinovi. No, saj tukaj mislim, da ne rabimo sploh komentarjev. To je res nekaj najlepšega, zato se je bilo vredno roditi, dati nekomu življenje, to je čudež. Potem smo pa mi pri družinah, a ne, in meni je bila družina in je še vedno svetinja. Pač to je bilo za mene nekaj pač za vsako ceno, vse potrpeti, vse dati od sebe do maksimuma, in v bistvu je tudi moj mož vse dal od sebe, ravno tako, ne. Ampak potem na neki točki pa ti začneš malo iskati v srednjih letih sebe, ne. Se pravi, kdo sem pa jaz v resnici, ker v resnici smo mi, ne vem, duhovno, neskončno bitje, z veliko več potenciali kot samo to. In ta odkritja so v bistvu zanimiva, zbujajo se v srednjih letih, a ne, ko otroci malo odrastajo, ko je malo več časa, ko pridajo izzivi, in po teh stvareh kopati ne začneš zato, ker nimaš kaj drugega delati, ampak ker imaš anksioznost, ker imaš te stvari, ki te silijo v raziskovanje. Če nič drugega, se pojavijo bolezni. Tako je. Kronične bolezni. Tako je. Ne? Tako. No, in bi tako rekla, no, da naša slovenska družba, ja, navzven smo vsi fini, lepi, a ne, na družabnih omrežjih so same čudovite slike idiličnih družin, ko se pa jaz v praksi, ne, v realnosti pogovarjam z ljudmi, ker malo me že prepoznavajo že po prvi knjigi, pa se obračajo name, ja, imamo pa mi za 4 stenam ogromno okostnjakov, ogromno težav, in ne vem, iz čuda, jaz nikoli nisem imela o tem težav spregovoriti. In pač mi dva z možem sva imela in še mava, ne, pač težavo, normalno, če ti v teh letih ugotoviš za zlorabo, ne, je logično, da je to potem tudi partnerska problematika, ne, se trudiva oba. Ampak ne vem, me ni sram o tem govoriti. Sva pač iskrena, poveva, zakaj gre, a ne, in jaz recimo kot travmatiziran otrok sem vedno nekako gledala druge in vsi so se mi zdeli tako zelo perfektni, samo z mano je nekaj narobe, jaz se moram skozi popravljati in tako naprej. Zdaj, ko je pa ta, kot bi snela ta rožnata očala, ne, da je z mano nekaj narobe, vsi ostali so pa bogovi, ne, pa v bistvu sedim in se dobesedno včasih, ne bom rekla smejem, no, ker je po svoje žalostno, koliko je to daleč od resnice. In jaz ne bom nikoli pozabila, zelo strah me je bilo iti k terapevtu, a ne, in to jaz sem vedela, do česa bom prišla, to niso lahki procesi, ampak že po eni 3., 4. terapiji sem se jaz usedla, takole sem se tresla in sem rekla terapevtu, a veste, kaj sem jaz ugotovila? Mogoče pa ni z mano nekaj narobe, mogoče pa nisem jaz pretegnjena, mogoče so pa vsi okrog mene. Bravo, Tatjana je naredil, ne? In dejansko ti si res programiran za druge vse do konca, pol se pa čudiš, da v bistvu pregorevaš že toliko let, in ko se travma odpre, je telesno kar hudo in to ceno še odplačujem, no. Ampak me zanima, namreč verjetno nimamo vsi travm, zakone oziroma družine pa so v bistvu polne težav. Mislim, kakšen recept bi ti ponudila, glede na to, jaz zadnje čase namreč razmišljam, mi se bomo morali od nekih konceptov družine odlepiti, mislim, ker so itak koncepti, ne? Mi smo si izmislili, kako naj družina izgleda, nekoč je bila to v bistvu najbolj ekonomska skupnost, danes pa mi pričakujemo v družini, da smo povezani z ljubeznijo, ki je ne znamo gojiti, ki je ne znamo najti niti v sebi, oziroma
kako razmišljaš, kako se lotiti te naše družine, da bi v resnici tudi vzgajala samozavestne ljudi, ker se mi zdi, da Slovenci imamo problem s samopodobo, s samovrednostjo, vsi po vrsti. Ja, o tem sem se kar globoko razpisala v tej knjigi, se pravi kot knjiga neke ženske od otroštva, mladosti, zrelih let in tako naprej. Ja, kako bi rekla, jaz sem bila vedno kot mlada, neizkušena, prepričana, pač poročiš se s partnerjem, z možem, on pa z ženo. Ne, nažalost ni tako. V bistvu se podzavestno poročiš celotno rodbino, ker vsi podzavestni vzorci, vse doživete travme, tudi podedovane, gredo pač po obeh straneh naprej. Zato v nekih zrelih letih, v neki točki pride do neke izkušnje, ko je treba pogledati v to, ker nastane pač problem. In zdaj sodobni problem je tudi to, da ženske smo malo bolj opremljene za te stvari, lažje pogledamo, mislim, ne, ni nam lahko, težko pogledamo v to, ampak smo navajene se pač truditi na vseh področjih. Moškim tukaj še malo manjka, ne? Ja, hkrati pa tudi ženske iz današnje družine mnogo lažje izstopimo kot nekoč. Tako je, tako je. No, tako da taka zadeva, ki se je nama zgodila, je v bistvu nek poligon za razvijanje neke zdrave, zrele ljubezni. To je pa garanje. Zato rabiš ti čas, rabiš neko zavestno prisotnost, rabiš tudi pripravljenost, tudi z moške strani, da bo pač nekam šel, da se bo o tem informiral. Tako da jaz bi tako rekla, če govorimo o družini, o odnosih, torej mi smo vsi rahlo traumatizirani. Ker to je logično. Mi smo otroci povojne, medvojne generacije. Če samo ženske gledamo, po svoje jaz nisem nič posebnega, čeprav je bila zloraba pač težka stvar, ker to se zgodi vsaki tretji ženski. Ja. Če se ni nam, se je našim prednicam. In to mi vlečemo po svoji krvi, po genih, ne vem, kako bi rekla, po celicah svojega telesa, tako da moja knjiga zelo odpira te stvari. Od bralk dobivam zelo odzive v smislu, če jaz imam tako neki podoben, meni ta knjiga ful vibrira. Ja, in zdaj s temi stvarmi se soočati, o tem ne smeš biti tih, treba je spregovoriti, treba je povedati in to je celjenje družinske travme. Se pravi, pometanje pod preprogo ne gre več. In tukaj jaz v knjigi poskušam razumeti oba pola, tudi moške, če mi moške gledamo. Prejšnje generacije, se pravi naših starih staršev, oni so skrbeli, oni so, kako bi rekla, ustvarjali svet, gradili hiše, državo, ne vem, kako bi rekla, bili so stalno odsotni. Kdo se je imel čas o čustvih pogovarjati? Kakšen zgled so oni imeli v teh moških likih? Saj jih ni bilo dobesedno, Zdaj pa to ne gre več. Zdaj bo pa treba, da oba spola začneta intenzivno na tem delati, ker gre za naše bodoče rodove, Se pravi, kaj bomo mi naprej dali otrokom, vnukom in tukaj je zelo velik poligon, Ali se ti kdaj vprašaš, naprimer, a tvoji sinovi rečejo svoji partnerici ali svoji ženi, naprimer, lepo te prosim, daj malo začni z glavico misliti, ali pa rečejo, pa kaj, mislim, kaj pa histeriraš, vse veš, ženske, če jočemo, smo histerične, nas dajejo hormoni, jaz igram zdaj v eni predstavi, kjer mi gre vsakokrat na jok, ko slišim te stavke, kako se nas odpravlja z hormonskimi spremembami, manj vrednimi, da nismo sposobne enako in tako naprej. A se ti zdi, da moški danes tega že ne govorijo, ker to, kar tebi govori tvoj mož, to mislim, da smo vsaj generacije 40 plus že vse slišale. Ja, pa še vedno slišimo. Tudi med stroko. Se pravi, tudi ko imaš ti zdravstvene probleme. Ja, to so hormonska nihanja, zelo hitro razne medikamente in tako naprej. Sploh recimo posttravmatski odzivi telesa so res posebni za videti. Kakšni pa so? Ja, pri tesnobi recimo, s katero jaz živim, tako rekoč, zdaj vem, da od otroštva, pri prvi knjigi tega še nisem vedela, pač si utesnjen, te je strah, pač to je taka drža telesa, zato pa te tudi mišice bolijo, vse podobne stvari, ampak to znam jaz kontrolirati. Se pravi, jaz sem pač zakrčena in s tem ne morim ostalih ljudi. Ja. Ko pa je prišel pravi sprožilc, ki je po nesreči odprl, se pravi mojo pozabljeno, potlačeno travmo, se je pa ta zapisala v plazilskem delu možganov, se pravi boj, beg ali zamrznitev in to je dobesedno eksplozija.
tukaj se ti ne zmoreš razumsko kontrolirati niti, ne vem, 5 milisekund, ampak jaz danes vem, da so to normalni odzivi, zelo normalni odzivi telesa na nenormalne dogodke iz otroštva. In to želim prispevati družbi, niti ne več sama sebi, ker kdo zdaj mene razume in kdo ne, mi je tako rekoč že vseeno, važno, da se sama razumem. Ne, to ni nobena histerija, to niso nobeni hormoni. To je tako globoko zapisana nemoč, ker že v otroštvu nisi imel nikogar, ki bi te čustveno podprl, ker pač noben ni vedel za to, da se ti dobesedno sname. Ampak, če zdaj rečem takoj, tam pri 6 letih mi začnemo sebe postavljati in tam se začne tudi primerjanje in če danes pogledaš družbena omrežja, mi se ves čas samo primerjamo. Kot da smo se zataknili pri 6 letih. Češ, kaj ti misliš, da si več, zato ker si podjetnica? Kaj ti misliš več, da si kaj več, ker si umetnica? Zakaj rabimo mi te primerjave? Zakaj? Jaz mislim, da glih iz te ranjenosti. Da pač mi celo življenje iščemo nek primanjkljaj iz otroštva, a ne tisto, kar bi mogli dobiti, pa mogoče nismo, ali smo pa dobili, pa ne bi smeli, a ne. In jaz točno vidim na svojem primeru. Jaz sem seveda dokazovala se s pridnostjo, ne, jaz sem lahko bila na 1000 področjih uspešna, pa še danes je zametek tega v meni, ne. Pa bom zelo težko zadovoljna sama sabo. Pa bom zelo težko rekla, Tatjana, v redu je, dovolj si točno to, kar si, nič drugega več ne rabiš, ne. Pač to je toliko težko. In iz teh svojih primanjkljajev non-stop opazuješ okolico, recimo zanimivo pri meni mi je tudi to, travmatiziran otrok se razvije neko sposobnost zelo velikega prepoznavanja mimike, čustvovanja, vsega pri drugih ljudeh. Ne? Pri drugih. Pri sebi zelo težko. Ne? Si bolj kot kamen. In meni je danes to zanimivo, ker v svojo temo pogledaš, prepoznavaš tudi tematike ali pa temine ali pa te senčne dele pri drugih, a ne? In potem res vidiš, koliko je ene igre, koliko je enih mask. Pač tudi jaz, če sebe opisujem, lepo si povedala, podjetnica, mama, tretje, ja, vse to velja, ampak to so moje družbene vloge. To resnic nisem jaz. Jaz kot jaz sem veliko več. Ne, z duhovnega vidika smo mi neko neskončno bitje, ki smo se prišli na ta zemljo učiti, čez določene težke preizkušnje. Ne. No in ko to začneš odkrivati in ko se pol s takimi ljudmi začneš srečevati in povezovati, pol ti maske padajo. Ne. In jaz imam izkušnjo, ko začutim človeka, čist vibracijsko na drugi strani, da ima neke podobne stvari, jaz začnem o sebi govoriti, povem, veš, jaz imam pa tesnobo, pa to, in potem tista maska pade. In pa se zlije v stol, jaz imam pa tole, in pol vidiš, koliko je to bogat svet. Koliko je to v resnici bogat svet napram tem idealom, ki so v bistvu en sam fake, no, po domač povedano. Kaj bi se zgodilo s Tatjano, če naprimer ne bi ti tega ozavestila, kar zdaj veš, in bi te svoje tesnobe tiščala v sebi, ali pa se delala, kako je vse v redu in tako naprej? Kaj bi se zgodilo s tabo? Kaj misliš? Mislim, zdaj sicer to predvidevaš, ampak... Ne predvidevam, prav čutim. Čutiš? Definitivno depresija. Depresija? Absolutno. Kaj je depresija? Čisto nič drugega kot izguba smisla. Ne? Se pravi, če sem jaz prišla z določenim poslanstvom na svet, če sem jaz tako močno začutila klic, že pri prvi knjigi, da pomagam ljudem, pri drugi knjigi sem pa čutila ne samo pomagati, ampak sebe izpovedati, se pravi, sem knjigo napisala Mali Tatjanci, svojemu notranjemu otroku, ki ga pač 50 let nihče ni videl, ne slišal, pa to ni obsojanje, saj niso mogli, ne? Ja. In mi edini sami smo tisti, ki lahko svojega notranjega otroka slišimo, sprejmemo, potolažimo. In ko sem jaz nehala se ukvarjati s prvo knjigo, za drugo pa nisem zbrala poguma, jaz sem se znašla v rahli depresiji, pa še se malo borim s tem, ker pač želim na nek način zdaj se na novo ukvarjati s kakšnimi stvarmi, ne vem, ozaveščati o teh tematikah in takrat imam občutek, da spet živim, da pač ne morem celo življenje samo za druge skrbeti, pa samo drugim ustrešiti, da rabim nek ta svoj notranji del. In tukaj je tudi zanimivo, kaj dobiš od okolice, res, danes se že smejem temu, pa kaj, pa saj nič ti ne manjka, saj nisi nelačna, pa streho imaš nad glavo.
Ja, ampak človek je rojen še za kaj več, ti kot umetnica, mislim, da to zelo, zelo, zelo dobro razumeš. Veš kaj, jaz ti moram reči, da ko sem jaz, se pravi, se s to izgubo družine, na nek način ko so otroci odraščali in ko v bistvu sem videla, da pač tega ne bom mogla obdržati. Jaz se spomnim, mesece in mesece sem hodila po stopnicah iz spalnice do dnevne sobe in jaz se spomnim neskončno votlega občutka, ker sem se vprašala, zakaj jaz še sploh živim. Ja. Ne glede na to, da imam jaz svoje poslanstvo, ki me je rešilo, se pravi, mene je ustvarjalnost in umetnost rešila, drugače pa jaz ti povem, jaz res nisem videla več smisla v svojem življenju. Zelo dobro Jaz sem poznam. 30 let živela Tako je. za svojo družino. Tako je, enako. In tukaj si ženske med sabo toliko lahko damo, da zdaj verjetno obe jokav, ampak to nič narobe, jaz ogromno prejokam. Ja, všeč mi je moja lastna knjiga, ker čez ženske oči napiše oziroma poudari, koliko globok gremo ženske s tem odnosi, ne? Koliko globok, kakšen čudež je materinstvo, kako se mi res zavežemo, predamo moškemu, ne? In koliko nam pomeni varnost. Varnost. In logično, če jaz varnosti nisem imela v otroštvu, pa tudi ti ne, Zvezdana, pa marsikdo od nas, ker idealnega otroštva ni, mi sploh ne vemo, kakšno je idealno otroštvo. Potem ti dejansko to vse preusmeriš v družino, vse daš od sebe do maksimuma, presegaš samega sebe. Ja, in jaz isto, ko se je to začelo, moja intuicija je zelo, zelo močna, jaz sem jih iz velikih vidikov razumela, ob kaj sva zdaj z možem trčila. In še danes bom vedno najlažje jokala oziroma v smislu, joj moji otroci, kaj če oni družino izgubijo, pa so že preseljeni, odrasli že svojo družino in tako. Ja, in to je huda stiska, huda bolečina, ki jo pač moraš na nek način doživeti, videti, kako globoke so te stvari, ne, in niso enostavne. In tu dostikrat recimo, jaz verjamem, da marsikdo, tudi midve so se pogovarjali, ne, ko si prebrala knjigo, ja pa koliko časa mi nekaj trpimo, koliko časa mi eno stvar trpimo, ja, toliko dolg, dokler ta notranji otrok, ali kako bi rekla, ne pride do neke moči, da pa res znaš enkrat eno mejo postaviti. In zato ne moramo en drugega soditi. Ampak varnost, a veš, ta občutek varnosti, ne, zato da bi bila varna, ne, jaz sem v bistvu, mislim, da na nek način celo zamenjujemo z ljubeznijo. Tako da se vprašaš, koliko je res bilo v resnici tvoje ljubezni v tem odnosu, koliko pa je ena sama velika potreba po varnosti, po bližini, po tem, da nisi sam. Zakaj se teh samot tako bojimo? Jaz sem se, mislim, da je bil to moj največji strah. Deklica moja. Ja. Jaz lahko rečem, da v tem 2-3-letnem procesu, ko se je ta moja travma prikazala, ko sem pač hodila k terapevtu, doma razlagala, kaj mi je in tako naprej, pa še danes, jaz tako velike osamljenosti nisem dejansko doživela še nikoli v življenju in jo je težko zdržati. Je hromeča, ker mi smo socialna bitja, ki si ne želimo nič drugega, kot sam biti sprejeti taki, ki smo. Po eni strani pa ti moraš v to samoto, ne osamljenost, samoto, ker samo čez tišino in počasne procese prideš do samega sebe. Mene ni sram povedati, da imam na momente, trenutke, zdaj zelo telesno se izražajo te posttravmatske zadeve, ko se dobesedno primem samo sebe, v redu je, Tatjanca, v redu je, v redu je, pač jaz pa moja notranja punčka. Ok, pač zdajle ni nobenega, same sva. Tako je. Zato, ker kako naj jaz človeku ob eni kavi, a ne, na hitrico povem, kaj se z mano dogaja, in ko ti travmo odkriješ, ko jo izkoreninaš recimo, avtomatično tam rata neka luknja, neka praznina. In zdaj to treba zapolniti z nekimi novimi vsebinami, ki jih pa mi spet na hitrico iščemo pri drugih ljudeh, a ne, se pravi, da se bo pa mož spremenil, pa on bo vse na drugačen način, mene pa tako, v bistvu pa vidiš, da to lahko zapolniš edino sam. Pa mogoče še v skupinah ranljivih ljudi. Recimo mene to zelo pomaga in če se bo le dal, se bom začela s kakšno tako stvarjo ukvarjati, mogoče čisto navadni pogovorni večeri. Ja. Ko ti
dobiš skupino ljudi, ki se upajo povedati, upajo izpovedati in potem vidiš, saj jaz nisem nič posebenega, saj imamo vsi take težave. No. Danes pa res v družbi manjka časa, manjka intime, se pravi intima, to je biti ranljiv, deliti z drugimi. Vse je prehiter, vse je hiter tempo življenja, vse je pač... V bistvu se mi zdi, da je v družinah tudi naprimer ta vloga zvestobe, nezvestobe, te spolne privlačnosti in neprivlačnosti. Včasih razmišljam, meni se dosti ljudi name obrne in mi pripovedujejo svoje zgodbe, tako da hvala in sem hvaležna, ker to je posebna milost. In zdi se mi tudi, da v današnji slovenski družbi se seksualnosti sploh ne dotikamo, tako da bi si v resnici lahko pomagali drug drugemu. Ali gre za pornografijo, ali gre za banaliziranje Jožkov in Riti in za pretirani zunanji seksapil, ali pa gre za moraliziranje, v glavnem. In tudi tukaj, naprimer, na tem področju je v bistvu tudi družina spet znova trpi. Kaj ti misliš o teh naših erotičnih fantazijah oziroma koliko se mi telesnosti v resnici zavedamo in jo častimo kot nekaj res zelo lepega, kar lahko delimo in poklanjamo drug drugemu, ali to že spet sam eden izmed simbolov, preko katerih se potrjujemo, da smo? Ja, to je tematika, na kateri imam jaz kar izzive, ker šele danes razumem logično, da moja glava in moje telo nikoli nista bila v celoti povezana. Meni je v bistvu fascinantno, da sem si jaz, čeprav sem doživela tako travmo v otroštvu, v bistvu ustvarila zelo uspešno življenje tudi na tem področju. Se pravi, jaz bom celo življenje hvaležna mojemu možu, ker zaradi njega sem mama, vem, jaz imam za sabo 25 let res srečnega zakona in tudi, bom rekla, teh intimnosti kvalitetnih, ker brez njega pač tega niti poznala ne bi. Danes pa seveda so se stvari malo zaklenile nazaj, iščem to žensko ranjeno v sebi, tako da me čaka še veliko dela in bi rekla takole, intimnost je veliko širši pojem kot spolnost. Pač biti intimen pomeni v vseh mojih ranah, v vseh mojih posebnostih, v vseh mojih travmah, da te nekdo sprejema, da te vidi tazga, kot si v resnici. In mi smo v 21. stoletju, načeloma imamo na dosegu vse, na vsak knofek, na vsak gumbek preletijo vsebine, nažalost zelo nekvalitetne, manjka pa kvalitetnih vsebin, res globokih pogovorov o spolnosti tudi z otroki, v končni fazi lahko že pri sebi razčistimo, koliko smo se pa kot starši v resnici intimno pogovorili z otroki o spolnosti. V bistvu nič. Tehnične stvari, pazi, da ne bo zanosila, recimo take stvari. To približno tako zgleda in tako naprej. Tako, in meni je recimo najbolj grozljivo to, da imamo mi danes 8, 9, 10 letnike, 11, ki jim je pač pornografija popolnoma domača, ki so cele ure na temu in potem so pri 20 letih fantje že na zdravljenju pač impotence, punčke se poistovetijo s tem, kar vidijo na ekranih, se pravi, to je golo, mehansko zadovoljevanje, potreb, v bistvu biti uslužen, vse narediti za tega fanta. Manjka pa pogovorov o čustvih, o ljubezni, o tej globoki intimnosti. Tako da smo podhranjeni. Jaz mislim, da smo zelo podhranjeni. Tudi o tem, da naprimer sprejmemo, se pravi, od svojih nohtov svoje noge, svoje roke, svoj trebuh, svoje prsi, ne kot seksualni simbol, ampak najprej kot to sem vse jaz. Res je. Res je. Ko smo se usedle, zdaj na oddajo, pa se gledaš, kaj bo kaj, kako se bo kaj videl, Mislim, koliko je napaka, pa mi je v bistvu toliko smešen to, res, ker jaz pri drugi ženski nikoli tega ne opazim. Jaz vidim njeno energijo, pač jaz se mi zdi, da znam človeka tako malo globlje pogledati. Pri sebi pa kar misliš, kaj je vse narobe, pa kaj bi mogel popraviti, Zdaj, če govorim pa o ženskem telesu, mislim, to je po eni strani svetinja, Se pravi, da mi dajemo življenja, da smo mi matere, zdaj z vsem spoštovanjem do mnogo žensk, ki si tega želijo, pa pač ne uspejo, tudi po svoje, tudi zelo, zelo huda zgodba. Oziroma veliko učenje, In potem, kaj naše telo da skozi?
da imamo mi otroke, da mi dajemo novo življenje in Da bi mi mogli hranimo to spoštovati vse življenje. to. Tako. In te lepotni ideali, pa da moraš biti že 3 mesece po porodu izklesan in tako naprej, mislim, to je velika škoda, no, za nas ženske. Ja, telesno so pa izzivi, se pravim, 3 nosečnosti, 3 porodi, pač jaz imam kar nekaj posledic. Ja, tega pač moški ne dajejo skozi, ne. In tudi recimo, ko smo govorili o varnosti, naprimer na postavitvah družine, ne, lepo povejo, ko ženska zanosi, ona se ne more več umakniti. To je zdaj to. Moški še vedno na nek način lahko odide, ne. Zato pa imamo ženske večjo intuicijo, večje predvidevanje prihodnosti, večjo skrb, večjo širino, ker mi zdaj tega otroka imamo. In Mi ga moramo do preskrbeti. pač odraslosti, seveda je očetova vloga vrhunsko pomembna, ampak naša čustva so vseeno drugačna, no, pač zato nam varnost toliko pomeni, no. Tebe je, na primer, pri vajinem odnosu z možem, bom samo tako omenila, v bistvu neka rahla izdaja na tem telesnem področju, vrgla iz tira tako, da si ugasnila svoje telo. Ja. Zelo veliko ženskam se to zgodi. Zelo. Prej si omenila recimo prevaro ali tako naprej. Kaj je to sploh prevara, ne? Ali pa kaj je normalno, pa kaj ni normalno, ne? Jaz imam vedno enak odgovor, ne? Normalno je vse tisto, kar obema paše. Jaz sem bila vedno odprta do vseh stvari, ne? Če pa gre nekdo v tvoj osebni prostor in mu ti jasno kažeš, da to ni okej, da te zelo iritira, da te vrže res totalno iz tira, potem bi pa na nasprotni strani bilo potrebno se vprašati, ampak tole pa res ni v redu, ne? Ja, in tukaj mi dovoljujemo res številne stvari, ne, in se ne da primerjati med sabo, ne. Jaz sem tudi od mojih najboljših prijateljic, ne, pa kaj kompliciraš okrog tega, ne? Kaj pa tam, kjer res varajo ženske, ne, pa tepejo, pa tako naprej. Ja, je verjetno še hujš, ampak mene je to prizadelo. Jaz imam pravico, da sem za to prizadeta. Ja, tako da imamo premalo posluha, no, se mi zdi za te stvari, premalo se opazujemo, premalo se čutimo. Je pa res, če jaz same sebe nisem poznala, v resnici, kdo sem, jaz se te res v bistvu partner na nek način ne more. In je to v bistvu pol naša naloga, da mi pridemo do sebe, da sebe pač spreminjamo, pol bomo pa videli, kaj bo za okolico, ne, ali bo sledila ali pa ne. A si se počutila kdaj, češ v tem smislu, da si ti kriva, da ti nisi dovolj seksi ali da nisi ti dala vse od sebe, ker si v bistvu na nek način bila ravno na tem področju ranjena? Si se ti krivila? To je avtomatizem, ki ga ženska naredi, tudi če je mož alkoholik, ne, se to sem mogoče jaz kaj kriva, nisem tako. Ja. Nisem imela zelo veliko tega, sem pa razmišljala o tem. In potem sem hitro ugotovila, ne bo šlo v to smer, ne bo šlo v to smer. Tako da jaz sem hitro razumela, ja, da ima mož pač svojo težavo, a ne, da je resnično preobremenjen v življenju in da enostavno se mu res ne zdi, da je nekaj tako banalnega meni lahko problem, ne. Hkrati je pa zelo bolelo, ne? Zelo bolelo, da nekdo živi s tabo 30 let in te resnično v bistvu ne vidi, pa ne sliši, čeprav je res dobra oseba, ki me ima neverjetno rada, ne? Ja, je bila velika bolečina. In se mi je zdelo, da sem se tudi na podlagi tega, vrnila nazaj v otroštvo, ker takrat me ni nihče videl in slišal in tudi zdaj me ni nihče videl in slišal. Še bolj sem bila pa presenečena tudi nad ženskami, kako si med sabo ne znamo dati podpore. V bistvu ni bilo tako rekoč skoraj nobenega, ki bi v resnici rekel, mogoče ima pa ona res problem. Tako da jaz ne morem izraziti zadosti hvaležnosti, da sem po enem letu, se pravi, sem 1 leto živela brez ene osebe na tem svetu, ki bi meni verjela, da imam jaz življenjsko ogrožajoč problem. Ko sem našla po intuiciji svojega terapevta, jaz sem šla domov, sicer zelo prestrašena, ampak tako sem rekla, o moj Bog, na tem svetu je ena oseba, ki razume vse moje dimenzije, ki me je podprla. Ne, Tatjana, vi ne komplicirate. Vi ste ogrožena, vi morate poskrbeti zase, ker ste prišla zadnji moment z velikim destruktivnim vzorcem v sebi, ja, ki lahko pelje marsikam. Tako da ja, to so res globoke stvari. In jih res, tako jaz sem dolgo razmišljala,
Joj, pa Jana, bom take knjige izdala, pa moj partnerski odnos bo noter, pa jaz imam družino, pa tako naprej. Zdaj, ko govorim z vas danes, sem tako srečna, da sem to naredila, ker nas je toliko. Ker nas je res toliko. No. In pametvati drugim ženskam, kako bi mogle ukrepati, kaj bi mogle narediti, ali pa zakaj komplicirajo. Res ne morem verjeti, da si ne znamo dati od sebe malo več podpore. Da se ne znamo slišati. Čeprav, jaz ti moram povedati, ko sem brala tvojo knjigo in ko že 30-tič ti spet težiš možu, ne, sem rekla, že nehala, ne vidiš, da ga ne boš mogla spremeniti, ti boš morala nekaj narediti. In hkrati sem se spomnila na sebe, ko sem 30 let govorila, kaj me boli, prosila za razumevanje in se me ni slišalo. Tako. In me prizadene vsakokrat znova, ko se ne slišimo, ko ugotovimo, predavamo, govorimo, pametujemo, delajmo na sebi in tako naprej. Te koraki so pa tako majhni in tako drobni. Mislim, slišati se moramo res sebe, ne? In zakon je najprej, se pravi, si ti, ki slišiš sebe in potem ti, ki slišiš nekoga, ki ga imaš zelo rad. Tako. Ja, jaz, ko se je ta težava začela, sem razumela svoj problem, bom rekla, kar s 3 vidikov. No? Ker tudi, kako v življenju zdaj delujem, s 3 vidikov. Ne? Iz nadzavestnega nivoja sem jaz točno vedela. Mene je mogel nekdo raniti točno tja, kjer najbolj boli, zato da bom pogledala v svojo travmo. In kdo drug bo to kot tvoja bližnja oseba, ne, kot tvoj partner, ker je blizu tvoje rane. Saj neka naključna oseba na cesti te ne more tako raniti. A se ti zdi, da se srečamo z razlogom? Z razlogom. Jaz sem se res poglabljala vase in danes se mi tako zlagajo koščki vsega mojih besed, mojih odzivov telesa. Zakaj sem jaz včasih tako, karkoli sem v življenju naredila. In sem jaz o tem razmišljala. Zakaj sem jaz točno tega partnerja razbrala? Pa še vedno bi ga 1000-krat istega, ne glede v kaj bo z nama v prihodnosti. Na podlagi občutka varnosti ob njem. In mi zbiramo partnerja na podlagi svojih podzavestnih vzorcev iz otroštva in v bistvu, kako bom rekla, na nek način nasedemo, ne, na neki, kar se bo potem v zrelih letih točno tisto izkazalo, da smo to rabili, da smo pogledali vase, ampak to je zelo dolgotrajen proces. In isto je obratno, ne? Tudi jaz zdaj njemu odpiram rane, ne? In se zelo trudi in zelo posluša, tako seveda je pa... A ti ne reče več, kaj zdaj, da se pomir Tatjana? Ne, absolutno, moram reči, ja, ima veliko potrpljenja, zdaj je v bistvu rato celo nasprotni problem, a ne, on mi resnično poskuša dajati ljubezen. Pa imam zdaj jaz malo, a ne, nekega tistega, kot da ne znam na momente sprejemati, ker sem bila prevečkrat ranjena. Tako da, ja, to so kar globoki procesi. Ja, kaj bi pa pole rekla, naprimer, kakšna ženska se pa loči, naprimer, ne? In kje so znaki, a veš, da si se ti pozdravil, da se ti spet ne bo zgodil naslednji moški z podobnimi nekimi učenji. Mislim, vse se cel življenje tudi ne bi do konca, do svojega zadnjega diha take težke šole šel skozi in take težke izzive imel. Danes je to, kar si omenila, zelo moderno. Danes recimo je varanja pri ženskah več kot pri moških. To je zelo zanimiv podatek. In seveda, ko naletimo na težavo, je težko se s tem ukvarjati, je lažje iti pač v novo partnerstvo. Ampak tam se bo ponovila ista zgodba. Ker dokler ti nisi v to pogledal, kar jaz opisujem v svoji knjigi, pa to ne pomeni, da sem zdaj jaz ok, pa super, daleč od tega. Ne? Ampak jaz se kristalno zavedam. Splača se še delati na tem partnerstvu, ker on me zdaj saj vidi, ne? On se zdaj me poskuša razumeti, ne? Kje bom zdaj jaz v nekem novem, ne vem, partnerstvu kot prazen list papirja z vso to prtljago, pa oni svojo, ne? Ja, in se zelo pogosto zgodi, 2-3 leta, ista zgodba, isti vzorc, ne? Pa se pa reči, odločiš, da si sama, ali kaj? Ma niti ne. Mislim, no tako, jaz sem se vase poglabljala in sem si načeloma res poskušala odgovoriti na to vprašanje. Ja, mogoče bi bila lažje sama kot v novem partnerstvu, no. Tako trenutno čutim, no, ne vem. Ti tudi zelo lepo in zelo tako, kar je bolj redkost, s tako ljubeznijo pišeš o ženskah, o naših težavah, mislim, in izzivih in tako naprej, hkrati pa tudi z eno tako nežnostjo iščeš
Meni se vsaj tako na trenutke zdel, opravičila za moške, ker se mi zdi, mislim, s tem se ves čas ukvarjam, koliko so tlele zdaj, koliko je ta spol, moški, ženska, res pomemben. Mislim, ker na delavnicah in kamorkoli grem, jaz vidim premalo moških, da bi imela, da bi dobila lahko občutek, da jim je mar, hkrati pa vem, da jim je mar, vse oni tudi živijo v tem svetu in dokler, mislim, in vem, da so živi ljudje in da imajo prav gotovo zelo veliko težav. A se oni res zelo drugače tega lotevajo, oziroma a smo na istočasno peljemo ta vlak, ali mogoče zdaj tukaj ta vlak malo eden zaostaja, pa en prehiteva? Jaz, ko sem knjigo pisala, pa tudi res v dejanskem življenju poskušam tako funkcionirati, se mi zdi, da imam neko veliko širino razumevanja soljudi, a ne? Ne, nismo moški pa ženske enaki in tudi ne moramo biti, mi imamo naravne druge funkcije, a ne? No, sej, vsak človek je drugačen, ne? Ampak hočem reči, samo na ta spol se obešamo, v smislu moški, ženska, to sem mislila v tem smislu, ne, a ne gre v bistvu bolj za človeške lastnosti, tako kot pri seksu gre za celo telo, mislim, to te sprašujem, ne? Ne, v odnosih mislim, da ne. Da imamo drugačne funkcije, da imamo drugačna čustvovanja na nek način. Recimo, kar sem jaz to zavestila, čist na podlagi dela v gradbeništvu, ne, moško telo je fizično drugače zgrajeno. Moško telo je sposobno večje udarce, večje strese prenašati, a ne, kot pa žensko telo, sploh v obdobju materinstva, menopavze in tako naprej, že to. Potem ženske smo, kot sem rekla, mi imamo večjo intuicijo, mi lažje pogledamo v notranji svet, mi smo tle doma. Ne? Meni je v bistvu to potapljanje, čeprav je zelo bolelo, meni je to tudi veselilo, v bistvu, ne vem, to je nek moj področje, ki ga rada raziskujem. Moški se pa načeloma tega sveta malo bojijo, ne? Oni so narejeni na način, ok, zdaj imava težave, zdaj pa ti povej, kaj bi rada, najti eno rešitev, povej, kaj ne naredim, katero drevo posekam, a ne, da bo spet zadeva štimala, mi pa vidimo celoten gozd. Tako da so razlike in jaz imam zdaj recimo, ne vem, ko sem se jaz iste snobo srečala po teh delavnicah, skoraj nobenega moškega ni bilo, zdaj so že, jaz recimo se z nekaterimi moškimi čist enako lahko pogovarjam kot z ženskami, imajo neverjetno širino, nekateri pa pač še ne. Bo pa potrebno, ker ne bo šlo tako več naprej, ker zdaj sama vidiš, koliko imamo izzivov v odnosih medsebojnih. Mogoče zdaj mlada generacija v bistvu niti potrpeti ne zna, res čist nič več in so ta pričakovanja zelo velika, ne? Mi smo pa predolgo in tako, ne. Ja, imamo krize v odnosih in zdaj, kaj je zdaj tukaj pomembno v tej zgodbi? Čez celo zgodovino, a ne, ženske po eni strani mejčkem vlečemo po sebi neko rahlo strah pa sovraštvo do moških, a ne, kaj se nam je pa celo zgodovino dogajalo. Ravno tako imajo pa moški nek strah pred ženskami in rahlo sovraštvo, ne, ker vzgajale so jih pa ženske, ki so imele svoje probleme z moškimi, ne, in niso videli veliko teh zdravih likov, odnosov, a ne, o moških vlogah zdaj govorim. In zdaj, zakaj je to toliko pomembno? Ne več zame, pa za mojega moža, jaz sem pač živela, veliko stvari nima veze, ampak gre za naše potomce, ne? Ker pri teh odnosih, če mi starejši ne znamo rešiti svojih stvari, to predajamo naprej. Ne? In dokler se bomo mi, in to so te travme, o katerih mi govorimo, ne? Se pravi, da celo življenje vlečemo ene in iste stvari naprej, pa naj bo to kot posamezniki, kot pari, kot družine ali pa kot družba in kolektivno se danes samo poročila pržgeš in ti je jasno, da je tukaj ena sama travma. Ena sama travma. Gabor Matej piše tudi, mislim, ti si citirala, ti se sem res veliko prebrala tudi, pravi, naprimer, mislim, zelo dobro tudi on razloži travmo, predvsem pa je, ko sem jaz brala njegove knjige, v meni odprl en predal, ene popolne miline, da je v bistvu človek s travmo tako zelo človeški in da ga moramo razumeti, a ne? Ja, jaz res ga cenim, no. Pa tudi tako bom rekla, vse, kar sem probala terapevtov in tako naprej, ker imam pač in fizične težave in tako naprej, dober terapevt pa dober posluh za človeka ima samo tisti, ki je šel sam čez določene izzive.
Jaz mislim, da nobena fakulteta tega sveta teoretično ne da tega, kar ti da lastno doživljanje. In recimo jaz sem v njegovi knjigi prebrala en stavek, ki se me je pa res dotaknil do dna duše, o tej nesprejetosti okolice, kaj se s tabo dogaja, ne. In on je napisal, konkretno pač zdaj v mojem primeru zloraba, nima pa veze, lahko je pa karkoli drugega, ne. Zakaj mi ljudje bi lahko dali, 5 let stari punčki, takoj po zlorabi, pomoč, empatijo, pa če res bi se nam zasmila, mi bi vse naredili, da bi ji pomagali. Zakaj to ne moramo dati odraslemu človeku? Ne? Zakaj meni nihče ne verjame, da ko pride sprožilec, ko pride pač spomin na to iz mojega telesa, sem jaz stara 5 let. A lahko z nami za konec deliš eno pravljico od Neila Donalda Walsha? Lahko. To je v bistvu pravljica, ki ni pravljica, ki je tako enostavna, hkrati pa tako globoka, da če bi mi znali po tem živeti, mi bi jutri živeli v idealnem svetu. V tem duhovnem preboju, o katerem jaz tudi zelo veliko v tej knjigi govorim, kar je v bistvu namen moje knjige. In ja, težko je iti iz zamere, iz sovraštva v odpuščanje in tako naprej. In potem sem dobila za domačo nalogo, Tatjana, daj prebere to zgodbico. In ko sem jo začela brati... Naslov je Mala duša in sonce. In sonce. Sem po prvih stavkih vedela, o čem bo govorila in sem že na začetku začela jokati. Ja, gre pa v bistvu takole. Mala dušica, pač v kraljestvu vseh teh duš, kar mi v bistvu smo, neskončno bitje, povezani z izvorom, je pač prišla do Boga in je rekla, jaz sem pa odkrila, kdo sem v resnici. A res, je rekel Bog, kdo pa si? Jaz sem svetloba. Ja, seveda, je rekel Bog, svetloba, saj tako sem te ustvaril, ne? Fajn, pa se je malo poslovila, pa je prišla naslednji dan. Ampak jaz bi rada izkusila, kako je biti svetloba. Ja, pa sej že si svetloba in povsod okrog tebe je svetloba, same svetle dušice so tukaj. Ja, ampak jaz ne vem, kako je to biti svetloba. Kako bi mi pomagal pri temu, da to izkusim? In je rekel Bog, ja, to pa ne bo šlo drugače, kot da te ogrnem v temino, v temo. Kaj pa je to tema? Je to grozno? A se bom tega bala? Ja, samo če boš ti tako hotla, če boš tako izbrala. Kako bom pa prišla v temo? Ja, in se je javila neka druga dušica, ravno tako svetla, in je rekla, jaz ti bom pomagala, ker te imam tako rada. A res, kako mi boš pa to pomagala? Šla bom s tabo na to zemeljsko življenje in te bom močno prizadela. Tam, kjer najbolj boli, spravila te bom v tako temo, da danes še ne razumeš, kaj je to. Ja, super, je rekla dušica, tega se pa res veselim. No in tako si mi pač izmenjujemo rane, se prizadanemo, da pridemo do samega sebe, pa do nadzavestnega stanja. Potem pa je ta dušica in Bog sta rekla na koncu, ampak nekaj ne pozabi, ko ti bom to naredila, je to v dobro, v tvoje dobro. In Bog je zaključil, nikoli ti nisem poslal drugega kot angele. In če bi to videli v medsebojnih razmerjih, ja, bi se vojne hitreje končale, bi bilo precej lepše na svetu, no. Je pa to težko. Tako da ja, ena izmed mojih nalog na tej zemlji je učiti se odpuščanja. Najlepša hvala, Tatjana. Hvala. Moje spoštovanje. Tatjana bo po oddaji postavila vprašanje, nagradno vprašanje in tudi podarila kakšne svoje knjige. In da predstavim lonček, ti veš, ti si tudi v knjigi javno pohvalila mojo oddajo in tudi moje knjige, celo citiraš me, tako da hvala lepa. Jaz vedno končam oddajo takole, da sam malo, kaj jaz vem, odprem, kjer se odpre. Pogovori, ki so mi spremenili življenje, pogovori spreminjajo življenje in pol preberem nekaj za konec. Tudi življenje je ples med hitrostjo in počasnostjo. In morda naše življenje najbolj zaznamujejo ravno trenutki, ko se ustavimo. Hvala, da ste se ustavili. Hvala, Tatjana. Hvala tebi, Zvezdana.
Se vidimo naslednji ponedeljek.